približno 210 metrov potrebuje sedaj le Kranjec za novo zmago, svojo četrto v svetovnem pokalu. Gledalci so obnoreli in takole je krenil Robert Kranjec. Stisnimo sedaj vsi pesti, da bo tale polet uspel. Sedaj zaenkrat vse v redu, Robert Kranjec prek hrtišča skakalnice. Kako daleč ga nese? Ej, tam okrog 215 metrov, mislim, da je dovolj za zmago. 215 metrov je poletel Robert Kranjec. Ocene je 3x19, 2x19 in pol, 6 točk dodatka. Mislim, da je Robert Kranjec osvojil novo zmago v svetovnem pokalu. Počakajmo še na uradni izračun. Robert Kranjec, gledalci so navdušeni. Čakanje s tole, s temle skupim seštevkom. Mislim pa, da Robert Kranjec zmagovalec za naše tekme pred Amanom in Kohom. Robert Kranjec tule čaka s svojimi kolegi iz reprezentance. Tam je tudi Peter Prevc. No in sedaj, čemu tale dramaturgija? Robert Kranjec je seveda prvi! Nova zmaga Roberta Kranjca v svetovnem pokalu. 10.90 prednosti ima Robert Kranjec. Drugi Aman, tretji Koh, četrti Ito. Četrti je Ito in Robert Kranjec je prevzel vodstvo v skupnem seštevku poletov svetov v